No, inštitut je v svojih najboljših letih in to ponuja priložnost, da pogledamo nekoliko tudi nazaj. Če pogledam svojo pot do enega od ustanovnih članov Mirovnega inštituta, je ta pot povezana z mojo aktivnostjo v Mednarodnem raslovnem razsodišču, ki se je v glavnem v 60-ih letih, ko sta bile dve veliki vojni, torej Vietnamu ena, druga na Češkem, kjer so sovjetske enote, kot vemo, okupirale to deželo, ponujale seveda prav tako priložnost za razmislek o miru in o vzrokih za to seveda, da so se pojavile te vojne. Zdaj, takrat seveda sem veliko sodeloval, ali sem sodeloval praktično z študenti, kot so to Vlasta Jalošič in Marko Hren. Marko Hren med drugim seveda je nekako predstavljal mojo knjigo z naslovom Antologija anarhizma čez železno zaveso. Namreč te knjige je nekako pretihotapil leta 1986 na Češko in na Poljsko. V teh knjigah seveda pa so bile vsebine, ki so bile pravzaprav neke vrste politični tabu v teh režimih. No, v teh prispevkih v tej knjigi sem objavil seveda prispevke Tolstoja, prispevke Kropotkina, Noama Chomskega, ki se vse navezujejo, bi rekel, na teme, ki so jih elaborirali, razdelali in na nek način umeščali v civilno družbo delavci, sodelavci tega Mirovnega inštituta. In na tej podlagi nekako je prišlo potem do povabila, da se pridružim ustanovnim članom Mirovnega inštituta.